Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo pripravili loško mešanco. To je stara kmečka jed oziroma jed drevežev, ki jo pa danes pripravljamo na sodoben način, skupaj s kranjsko klobaso, katero predstavljamo na tej stojnici. Glavne sestavine te jedi jih imamo tukaj le pripravljene, in sicer kislo zelje, repa, fižol, ješprenj, ocvirki, začimbe kot so sol, poper, peteršilj, lahko tudi lovor in vino, in pa ocvrta čebula. Jed pripravljamo tako, da kislo zelje in repo stresamo v vrelo vodo. Nekaj minut počakamo, da kislo zelje in repa povre v vodi. S tem odstranimo iz zelja toksine, ki so se oziroma encime, ki so se ustvarjali pri kisanju, jih odstranimo, nato to vodo odlijamo, ponovno prilijamo svežo hladno vodo in vse sestavine počasi kuhamo. Torej, kislo zelje in repo smo odcedili, ponovno prilili hladno vodo. Sedaj pa to počasi kuhamo približno 15 do 20 minut. Kasneje temu dodamo še fižol. Če je fižol že kuhan oziroma mehak, če ne, ga dodamo že sedaj in se počasi kuha poleg vseh drugih sestavin. Dodali bomo v tej fazi tudi ješpren, ki je že namočen, tako da je že nekoliko odmehčan. Obstajata dve teoriji o nastanku te jedi, in sicer ta jed izvira iz Škofje Loke. Ena teorija pravi, da so takratni škofje jed pripravljali revežem, namešali so vse sestavine, zelje, repo, fižol, kar je pač bilo, in to jed ponudili revežem. Druga teorija o tem pa obstaja, da so prebivalci Škofje Loke naprimer v ponedeljek jedli kislo zelje, v torek repo, v sredo fižol. Vsak dan jim je nekaj te jedi ostalo, na koncu tedna pa so te sestavine zmešali in jedli popolnoma novo jed, zdaj imenovano loško mešanico. Zanimivo je, da se ta jed dan danes ne streže več revežom, kmetom in tako naprej. Na dvoru Jezeršek jo pogosto postrežemo poznanim slovenskim politikom, tujim delegatom, in sicer jo vedno postrežemo s kranjsko klobaso, ki se odlično ujema z loško mešanico. Jaz osebno jedi nekoliko kasneje dodam tudi ocvrto čebulo, ki je odlična za zgoščevanje jedi. Torej, namesto da sesekljano čebulo pražimo že na začetku, jo nekoliko kasneje dodamo, in sicer ocvrto. Jed zelo lepo zgosti in ji da tudi prijeten okus. Torej, nekoliko pred koncem kuhanja, približno 15 minut, lahko jedi dodamo kranjsko klobaso. Kranjska klobasa je od letošnjega leta tudi uradno zaščitena kot slovenski oziroma izdelek slovenskega porekla. Kranjsko klobaso lahko sestavlja samo meso, svinjsko meso prve in druge kategorije, trda slanina in začimbe, kot sta sol, poper in pa česen. Torej, kranjska klobasa je popolnoma naraven izdelek, vsebuje nobenih konzervansov in drugih škodljivih substanc. Torej, danes jo bomo postregli, kot že rečeno, z loško mešanico. V njej jo bomo tudi skuhali, to bo dalo jedi še dodaten okus. Sedaj bomo dodali še že kuhan fižol. Če bi ga dodali že na začetku, če bi dodali surovega, še ne kuhanega, je potrebno ga dodati že na začetku, to nekoliko podaljša kuhanje, jaz ga bom dodal na koncu. V tem trenutku bom jed še solil in popral.
jedi pred, konci, pred koncem kuhanja dodamo še sveže seklan peteršilj, tako jed malo osvežimo, izgleda bolj barvito, sveže. Po 15 minutah kuhanja klobase, klobaso vzamemo ven. To seveda narežemo. Klobasi dodamo loško mešanico. Jed lahko zabelimo z ocvirki, če nam to seveda zdravje dopušča. Če ne, pač ne. Torej, dragi gledalci, loška mešanica s kranjsko klobaso je gotova. Dober tek.